Lep, tokrat celo pozitiven pozdrav vsem, dragi gledalke in gledalci. Ja, v naših oddajah ne govorimo o pozitivi, ampak slišimo, vemo samo teorijo. Kaj pa to dejansko pomeni živeti življenje, kot si ga želi živeti, pozitivno, energično in celo zagovarjati takšen stil življenja, morda poučevati celo mlade. In to bo torej današnja tema, kajti z nami je Žiga X. Gombač, ki je drugače tudi mladinski pisatelj, radijec, celo oče in zagovornik pozitivnega, zdravega načina življenja in sploh razmišljanja. Lep pozdrav, Žiga. Lep pozdrav, Žiga. Za začetek pa lahko pozitivno začneva, ne, glede na to, da če se malce vrnem zdaj še na olimpijske igre, paraolimpijci, ne, so tako uspešni in oni imajo prav tisto pozitivno mišljenje, ne, v sebi sem se zdaj spomnila. Ja, nikoli ne bom pozabil, kako smo bili enkrat na enem mitingu, takmo mitingu, na eni plavalski prireditvi, kjer sem imel čast plavati z Darkom, ki je bil tudi na teh. In seveda smo se tam vsi pripravili, da bomo skočili v vodo, plavali, ne, jaz tudi, ne, sem bil ves bojevit, ne, sem se bilo še ne par prog in na koncu mi je dal vetra, precej vetra, čeprav sem bil jaz pripravljen kondicijsko močan, recimo temu popolna, ne, ampak na koncu, no, sem res športno čestitev in sem videl, da... Narobe sem primek povedal. Ja, ni problem, ne. Videl, koliko imajo v bistvu oni, morajo imeti ene predanosti, ene volje, ene pozitive, skratka. Točno, ne. Potem sem ga tudi vprašal, ne, kako je rekel, lej, ja, ti imaš svoje, jaz imam pa svoje, ne. Vsak nekak najde v svojem življenju neke tiste točke oziroma neko motivacijo, da ga žene naprej. Tist dan mi je dal kar nekaj sekund, no, sem se tudi jaz pol zamišljal, da ta njegova motivacija mora biti res taka in da tudi jaz imam še precej rezerve, kar se tega tiče. Ampak ne, življenjski tok te v bistvu pripelje, ne, do različnih poti po tem razmišljanju o pozitivnem življenju, ne, dejansko, ne, on nima roke, ne, gibalno lahko uviran, pa najde poti, ne. Mi pa imamo vse, pa se včasih ne zavedamo, ne. Potem, ko vidimo drugega, pa potuhtamo, ne. Vedno si sam sebi največja ovira, ne. Se sliši doskrat, ne, velikokrat je to nek tak, recimo, kot kliše, ampak tudi jaz sam sebi doskrat vidim, da sem, ne vem, glih v soboto sem bil na enemu dosti težkem teku, vroče je bilo, ene za mano ali pred mano so neki sršeni napadi, ki smo bili na takem dolgem teku v naravi, in sem rekel, lej, zdaj, kdo stoji, ne, med tabo, pa med tem, da boš prišel na cilj, ne, pa v bistvu ni bilo nobenega, bila je samo prosta in odprta pot, ne, in pa jaz, ne, ker sem mogel sam sebe poštimati, ne, da sem po več urah teka, vročine, žeje in vsega skupaj nekako prišel tja, kamor sem se namenil. Torej, če imamo nek cilj, ne, največja ovira doskrat, prijavamo, ja, pa mi vsi težijo, pa ni ta prav dan, pa me, ne vem, hrbet boli, ampak... Retrogradni Merkur nagaja. Tako, retrogradni Merkur, ampak si pa sam ti, sam seb si v napoto, ne, da bi prišel do nekje. To se doskrat zgodi, no. Imam občutek, no. Ja, zdaj sva midva zašla temo, ampak super, ne, se bova vrnila še na tale ultramaraton, ki ga tudi tečeš, pa maraton, pa vse, ne. Tako, če te pogledam, ne, tvoj stil je tako malce drugačen, ne. Temu se reče kako straight edge, ne, to je v bistvu, mogoče ga bo kdo prepoznal, ne, sploh po tej bradi, mar si mladih zdaj dosti videvamo v tem stilu, ampak to ne gre sam za poslušanje zvrsti posebne glasbe, ne. Ne, to je v bistvu način življenja, tudi z oblačili, lej, to je bilo danes, ta prva, ki sem zjutri bil tako malo še zaspan, kar je prišlo pod roke, tako da nisem glih straight edgersko oblečen. No, ampak ta straight edge je v bistvu način življenja, ki nekako svetuje ali pa ne svetuje. Način življenja brez droge, brez alkohola, brez tobaka, ne, brez, recimo temu, z veliko pozitivnega življenja, poslušanje glasne glasbe, brez skakanja čez plot, ne, torej, ja, zvest enemu samemu partnerju in potem ima še nekaj več različic, ampak to izhaja iz ene subkulture, no, panka, naprimer, ko se je ta zadeva začela počasi izpevati oziroma, ko je začela sama sebe uničevati,
ker je prihajalo na koncertih do nasilja, do pretepov. Se to ne bi potem zdaj vprašala, ne? Če si omenil punk, ne? Ko pač bi si predstavljala, da je ravno drugače. Ne? Veliko ljudi mi se vidi, pa vidi to eno destruktivno destrukcijo, ne? Škodovanje samo sebi. No, to gibanje je pa glih prišlo v nekem momentu, ko je to opazilo, zaznalo, ne? In je potem reklo, da imamo pa čist kontra temu, zato da lahko v bistvu plemenite ideje, ki so nekako punk postavljene, ne? Torej o enakosti, o pozitivi, o spoštovanju do ljudi in tako na svobode in teh nekih vrednot. Spet sam sebi si lahko največja ovira pri spoštovanju tega. Ne? In se rekel, kaj pa če ne bi mi izločili alkohol, droge in vse, kar človeka uničuje. In so v bistvu začeli to nekateri bendi oziroma posamezniki uvajati oziroma fura ta življenjski stil in se je to kar dobro prijel. Ne? Zdaj, to je pač bilo nek trend, ne? Pa se je pol malo polegal, zdaj tudi pri nas je bilo tako. Ampak jaz sem se v tem enostavno najdu. Že prej sem živel, že prej sem jaz v bistvu opuščal alkohol, pa meso sem nehal jesti in tako naprej. Pozitiv sem bil od nekdaj, no? Vse tako pravijo, tudi kdaj malce preveč, ne? Kakšni šoli. In se rekel, to je pa v bistvu nekaj, s čimer grem jaz lahko skupi. Se oziroma, poistovetiš, ne? Tako, kar bi je pisano na kožo. In zakaj tudi ta X, ne, ki ga imam v svojem imenu, ne? Ja. So v bistvu pred koncerti, ne, mladoletnim risali na roko, ne, zaradi tega, da niso mogli naročiti alkohola, ne, in pa je to nek simbol ratu, ne. A zato je simbol njihov, nisem tako, verila. Tako, in to se mi je zdela taka lušen moment, da lahko ta X, če da primer dam v svoje ime, ne, da tudi me dostkrat vprašajo, naprimer na kakšnih šolah, kjer dostkrat kot mladinski pisatelj nastopam, me vprašajo, kaj pa je ta X in lahko mladim pač povem, ne, da pisatelj ni nujno, da je zapita, ne, pa da ima neke, stalno neke drame, pa da ga najdejo v unom jarku ali pa v tisti gostilni, ne, ampak da si lahko kot pisatelj tudi popolnoma v stiku sam s seboj, ne, in lahko v bistvu pišeš in postvariš tudi na tak način, torej trezne glave. Preden greva, ne, potem k tem pisanju pa mladim, me samo še zanima v bistvu ta straight edge, ne. Zanimivo, ne, kako v bistvu greš na koncerte, dejansko daš vse iz sebe, ne, se imaš lušno, pa ne potrebuješ nobenega alkohola. Ja, glih muzika, tista energija, ki prihaja iz odra dole, zame povsem dovoljno. To, muzika, ki ti je v bistvu fajn, ki čutiš na enih nivojih, ki težko razložim kakšnih, ampak čas se te tako dotakne, tako se te prime, da potem ja, ali skačeš, ali noriš, ali malo pozabiš na svet okrog sebe, ne, koliko je ura, kjer dan je, kakšne težave imaš v službi ali pa na osebnem nivoju. Ta glasba te nekako predstavlja. Jaz res ne rabim, oziroma se mi prej zdi, da bi mi kakšna stvar, ali kot ne en per rečmo, ali pa joint znal škodovati, oziroma bi me oropal tega popolnega prvinskega čistega doživetja. Ampak kako pa ne potem mladi, ki zdaj hodijo na zabave, pridejo do takega načina razmišljanja? Poglejmo parke, ne? O petkih, potem sploh ob koncu šole, to so polni, pa same pijače, ne? Ja, tako pa vem, kaj bi rekel, lej, globoko sebe je treba iti. Zdi se mi, da je to najlažja stvar. Najlažja stvar je iti slediti množici, torej če dela sošol, če dela starejši, je to cool, ne? Če dela konc koncov familije doma, da je alkohol na mizi ali kakor kol, je to v redu. Ne? To je najlažja stvar je iti tja, pa literca pa gremo v park. Ne? Lahko pa tudi, ne vem, kaj ustvarjaš, lahko se pa razmišljaš, kako bil pa jaz mogoče drugačen. Vse so, ne vem, improliga naprimer, gledališča za mlade, lej, to so te cel kup enih dejavnosti, kjer se ti folklorne skupine, ja, vse se tam včasih tudi kaj spije, ampak ni pijača zaradi pijače, žur zaradi žura, ampak je to pač nekako zravena, ne. Bistvo je pa, da se imeti fajn in koristno porabiti svoj čas in te zadeve pol peljo kam naprej in dalje. Ne. In potem vsaj, da so takole osveščeni, vsaj, da govorimo o tem, ne. Poslušajo nas tudi mame, babice, ne. Ja. Dejansko pač, verjetno mladi so zdaj v šolah, ne, ampak dejansko tu pridemo do te situacije, ne, ki jim je treba vsaj malce govoriti, ne, ampak težko je, čeprav, če pa sledijo. Ne. Čeprav spet, če jim preveč govoriš, ne, se znajo kontra obrniti, ne, da so te uporniški fazi, jaz imam hči staro, naprimer 16 let, včeraj sva šla zvečer, sva si vzela čas in sva šla s psom na sprehod in sem jo malce spraševal v svoji knjigi, ki sem jo izdal, ne, oziroma kaj tik pred, zdaj že šla, no. Ja, to so bile eni sami pomisleki, pa vprašanja, pa dvomi in na koncu sem bil, lej, čist, kaj če bi je nepar šprintil, naredil sem bil tako prazen, nisem bil sicer zadihan, ampak sem bil pa zmatran. In sem rekel, ok, uporniška faza, razumem, ne. Zato je to treba z mladimi, saj jaz pri sebi vidim,
kako se pogovarjati z otrok, ne smeš neki za zdravo dejstvo reči. Le, moraš biti tak, pa tak, pa tak, moraš delati tako, pa tako, pa tako. Alkohol ni dober, on je kul. Cool, to bo šlo v kontro, a veš, zelo hitro se ti bo obrnil, ne, drugače, oziroma, če jaz sam po sebi gledam, ne, kakršen sem bil jaz kot najstnik, ja, dajmo vse nares kontra, kar so starši rekli, ne. Ja, no, če si pa že omenil to najstniška leta, v bistvu, če grem zdaj na osnovno šolo, ti je učiteljica rekla, da si gavnar. No, ja, tlej, osnovna šola je bila, ja, zelo živo pisana, jaz sem bil zelo težko primer, zelo težko sem spravil koncept 45 minut, pa bom, dej mir, pa posluši. Ampak sem bil skozi ene višek energije. Ampak sem ta višek energije potem lahko, oziroma so nekateri profesori znali to usmeriti v neke ustvarjalne, pozitivne zgodbe. Tako smo naprimer vedno pripravili scenarije za gledališke igre v kakšnih proslavah, pa pisali smo za šolski časopis. In nevedoč me je potem tudi enkrat profesorca prijavila na nek natečaj za spise, oziroma za natečaj bil za proste spise, ja. In je ta na veliko presenečenje vseh, še posebej pa mene dobil neko, mislim, da so prvo nagrado, zadevo so prebrali pred polnim auditorijem Cankarjevega doma, in jaz sem pa takrat v bistvu dobil neko tisto popotnico za naprej, za nadaljne življenje, ne. V smislu, lej, najdeli smo tvoj talent, ne. Veliko energije imaš, lahko ga udejaniš, ne, lahko gre pa ta energija tudi v kakšno negativno smer, na kakšno stran pot, kar točno pa tudi to ne bi bilo v redu, ne. Točno to, ampak ja, dejansko, ne, veliko mladih pa mogoče gre na ta stran pota, ni nujno, da starši sploh vedo, a ne. Ja, mislim, tako da dobro biti v stiku, no, z tako mladi z starši, kot starši z mladim, ne. Zato smo pa imeli odajo tukaj, ne, kaj je gospa Margoletova, kaj je napisala to knjigo Ištekanje najstniki in starši, ki štekajo, ne. Ja, ja. Smo prav govorili tudi o tej temi, ne. Mislim, pomembno je, da smo pač povezani, da si nekako v sožitju, sej, ne samo starši, mladi, vsi ljudje konc koncev, ne, da imamo posluh, da si ne trobimo na cesta, da si ne kažemo srednjih prstov, da smo uvidevni, da smo pač razumemo, da ima lahko tudi kakšen drug slab dan ali pa da ima nek moment, ki ga mi ne razumemo in ga ne vidimo. Ne. Torej, to je ta pozitiva, ki jo vnašaš v življenje. Ja, probam, čeprav življenje samo včasih zna se vemo postaviti kakšno vero, ne, ali pa kakšen mračen dan pride nasprot, megla in potem si lahko včasih tudi rečeš si prav, ok, zdaj pa takole, ne. Lahko bi odreagiral kot večina, ne, ampak ja, ne. To zdaj poučujem, oziroma poučujemo, ne, bi radi izvedeli v oddajah, kako potem odreagirati v takšnih situacijah, ne, če pač, ne, ja, si zagovornik pozitivnega in vse je pozitivno, kar jaz dejansko ni. Jaz sam pač vedno rečem, le, to bi bilo v nekem momentu najlažje narediti, ne. In potem, a bom jaz to naredil ali bom odreagiral drugače. In potem probamo odreagirati drugače, oziroma v veliki večini mi to celo ratuje, je pa tako, uspeva, je pa to, kaj pa vem, veliko dela sam na sebi, no. Veliko krat moraš spoznati nek vzorec dogodkov ali pa, ja, dogodkov, ki vodijo v to smer, da boš odreagiral tako, kot boš, oziroma da bi si rekel, aha, zdaj bo pa znoril, zdaj bo mu pa piskar utrgal, ne. Ne, ne bo, ne. Aha, ti pa rečeš pa odreagiraš pozitivno, vse, lej, včasih si pa tudi samo človek, ne. Ja. In rečem, da se res nekaj tlepo svetu zgled ali kakorkoli, tudi jaz imam kakšen moment, ampak z leti opažam, da je tega veliko manj, veliko boljši in celo lahko sem pa odponosen na se, ampak je pa še pot pred nami. No, glede na to, da tudi veliko tečeš, zakaj je to, mislim, zakaj bi naj začel človek v bistvu ne samo teč tako malce za šport, da dobiva kondicijo, ampak maratone, ultramaratone, kje ti si srž, zato da življenje ne teče mimo tebe? Ja, mogoče da tečeš usporedno skupaj z njim. Jaz sem imam deteki, kaj pa vem, so me stečem že od srede 90-ih, od začetka 90-ih dalje. Glih z enega žura sem se pelil s kolesom, bila je zima, padel sem, ker sem bil pač pod vplivom takšnih in drugačnih substanc. Kakšnih? Čakaj. Alkohola. In potem sem na vzgor, gor sem se pelil in sem padel in potem sem gledal v zvezde in sem rekel, lej, če bi te zdaj kdo videl, ne, bi si mislil nekaj, ne. Zdaj pa na tebe, kaj boš iz... To so bile zelo modre misli za, recimo, nekega najstnika, ne. Ne, da bi jih podcenjeval, ampak res sem rekel, kako bi... Lej, kaj bo svet rekel, če te zdaj gleda na te? Lej, nekdo, ki
hodi po poti, po kateri so hodili že mnogi, lahko pa tudi nekaj narediš in sem v bistvu kolo tam pustil, odtekel domov in od takrat naprej recimo temu tečem. Sčasih so se pa te razdalje začele podaljšvati, ker sem enostavno na teh razdaljah nekih naporih začel srečevati neke misli, ki jih drugače nisem. Do nekih spoznanj sem prišel, do nekih rešitev konc koncev in mi je to zdaj toliko fajn, da grem tja, kadar rabim na svet od samega sebe. Aha, mir. Kar se to čudim slišim, ampak ne, ja, greš malo poklepetati, malo se oddaliti, lej, ko si po več urah nekega gibanja ali pa premikanja, kakšna stvar postane veliko bolj logična na začetku. Zvedela pa sem, da imaš rad tudi morje, se potapljaš? A to tako, no, easy, no, s tem morjem je tako. Kaj pa je pa to s hobotnico? A ja, s hobotnico. Namreč izvedela sem, da ima zelo rad hobotnice, ampak ne na krožniku, ampak v morju. Ja. A je? Sem dobila pravi podatek. Skoro si to klepetala, zdaj le razmišljam, kdo je bil tale ver, ampak eno tako lušen trenutek sem imel neverjeten, no. Ob enkrat sem bil ob morju, ja, tam sem nekaj postopal ob obali, ne, se spraševal v teh in onih smislih in je takole prišla do mene hobotnica, tako direkt na plažo. Stegal na lovko, jaz sem se tako dotaknil in je bil nekaj tak trenutek, ki je bil čist nerealen. Mislim, ali si predstavljaš, neka žival prijede do tebe, divja žival, ne, ki se skriva, ima varovalno barvo, ima celo tinto, ki jo spusti, da jo ne moraš ujeti, torej se človeka prej boji in prav je tako, da se ga, ne, ampak do mene je nekako prišla. Energija. Ja, sva imela, mogoče energija, sva imela nek trenutek in to je bil res tak za mene, wow, ne. Zato je zelo... Aha, da to so hobotnice. Ja, ne vem, čem je bila finta, ampak pa ona lepo šla čist tako easy, jaz tudi, ja. Moji se to tudi videli, so rekli, ja, ne moramo verjeti, če dobro, da so videli, da si lahko verjamem, da preverim, da sem preveril to zgodbo, a je bilo zdaj to res, a ne, tako ne vem, tako se mi je zdaj nekaj neverjetnega. Skratka, kot da bi svet obstal za trenutek in ti ponudil neko roko, da bi se srečale neke energije in ti dale misliti, no. No, predodajo me vprašal, da sem žučna, si rekel, pa ne, nisem, samo nekaj iščem, ne, in to je bila hobotnica, sem našla pač igrača mojih otrok in bi ti tako dala, aha, vidim, in to sem pozabila. Škoda, ker ni bi malo poklepetala s to hobotnico. Točno to, ne. Drugače pa straight za... Subkultura straight edge je v bistvu znano, da so ali vegetarijanci celo vegani, ne? Ti si tudi vegetarijanec. Ja, skušam biti, no. Ne, sej sem, no. Kolikor zdaj koga vprašaš, ne? Nekateri pravijo, tisti bolj ta skrajni, če ne, imajo, vsak ima svojo verzijo, ne? Res je. Ja, jaz pač pravim, da ne jem mesa in to mi povsem zadošča, no. Zdaj, če kdo to vidi, da je vegetarijanc, ali koliko, ne obešam tega na velik zvon, ampak se mi zdi, da neko spoštovanje do biti, ki so okrog nas, koliko naprimer do hobotnice, ne, kakšen bi zagrabil vilce pa nož, pa bi jo ven potegnil, pa bi imel lepo kosilo, ne, tako solato, meni bilo pa to nekaj tako taka nadgradna enega odnosa, enega sobivanja, tako, a veš, možno je sobivati, možno je biti skupaj, čeprav si drugačen, različen, ne, pač živiš pod vodo v skalah, ampak nek moment sva imela nek stik in tak lep trenutek, da sem še potrdil, da je prav to, ne, da pač zaradi mene neke živali ali pa čim manj trpijo, bomo rekel, da ne trpijo, ne moramo, ampak da jih ne pobijajo, jih ne kolejo po domač povedano, ne. Ja, razumem. In... ta dogodek je bil tako, kot potrditev prave poti, no. Ena spoštovanja le more biti, no, do ptic. Vsaka taka živalska vrsta je res nekaj posebenega, je res nekaj drugačenega in da bi zdaj samo jo determiniral s tem, da jo pač poješ na krožniku in da ti je to cool, ne, in aha, fajn, in potem glasno podreš še kupček in se zarežiš, koliko je bilo dobro, ja, to je me zame, tako. Kar primitivizem, no. Razumem. Drugače pa... si prej omenil, torej, ne, da si bil zelo dober že v mladih letih, kar se tiče pisanja. Zdaj si to nadgradil celo pri knjigah za mladostnike. Na kaj pa jih želiš opozoriti? Kaj pišeš v bistvu? Kadar pišem knjige za mlade, grem vedno, se postavim v kožo, ko sem bil jaz. Kako je bilo, ko sem bil jaz mlad? Vse sem, no, mlajši, no. Zdaj te brada starejšega naredi. Tako. Ki sem bil jaz v osnovni šoli, kakšna vprašanja sem imel, kakšne težave so me pestile, kakšne dvomi so me navdajali, oziroma kakšne probleme sem imel konc koncev, ne. Mene so v osnovno šolo, kamor sem hodil, hodil v 8. razredu čakati eni starejši, močnejši, pa večjih je bilo, z namenom, da me bojo, že oni, ne vem, da me bojo
kaj pa vem, kaj so hoteli z mano narediti, nič lepega. No. In se sprašujem, zakaj se to meni dogaja, oziroma ali sem jaz kaj takega naredil, ali zgleda, da to pač mora biti na poti do odraščanja pa zrelosti. Ni mi bilo jasno, zakaj glih mene, zakaj nekdo ima željo strahovati mlajše in izpostaviti v neke res take tesnobne situacije. Ne? Jaz sem pač hodil ven v šole, na zadnjem hodu iz šole ven, tudi skozi okno iz tistega pritličja sem kdaj šel. Skratka, to so bile neke težave, na koncu smo to težavo rešili. Ne? Ampak odraščajoči mulci v teh cajtih, ali pa tudi mi smo jih imeli, ni toliko lahko odrastati, se razviti v neko osebo, ki bo potem kolikor toliko zmožna se spopasti in bo s tem svetom. Ne? In se mi zdi, da s tem, z mladinskimi romani, z slikanicami in tako naprej, lahko vsaj deloma preneseš neko misel, kako je bilo tep in kako bi lahko neko zadevo rešil, kaj se je tep dogajalo in kako si ti bil kos temu. Skratka, zdi se mi, da je en tak žanr, ki lahko pade na plodna tla. Ne? Starejši smo že dosti sestavljeni, narejeni in knjige za starejše. Ok, se je tudi možno, so neke spremembe, ampak z mladi se mi pa zdi, da to rabijo. No? Se lahko poistovetijo mogoče. Pa da vidijo, da se poistovetijo, da vidijo, najde nek odgovor noter, da vidijo, da se to se pa ne dogaja samo meni. Yeah. Da mogoče prestrežejo kakšno misel za citat, ne? Če gre naprimer na date. To sem zelo rad počel, ko sem bil mlad, da sem bil na kakšnem zmenku, pa sem pa kakšnega Cankarja citiral. Ne, ko si pravijo, zakaj brat Cankarja, ali pa ja, super, ne, pač daš en citat in si takoj, malo bolj drugačen, malo bolj tak in dobro, ta je bil zelo tak pragmatičen pa uporaben, ampak nekaj te misli lahko podaš naprej, neka izhodišča, ki znajo mladim priti prav no, v tem cajtu, ki se je treba uveljaviti, ki je treba biti najboljši, ki je treba dosegati takšne in drugačne rezultate, mogoče jih pa ni treba, mogoče moš pa najdeti samo svojo pot, ne, in po njej kreniti z vso svojo to energijo in pa močjo, ki jo premoreš. No, ampak veliko pa hodiš v bistvu tudi po šolah, kakšni pa so dejansko mladi danes? Po šolah hodim v okviru bralne značke, ki te šola povabi, te postavijo pred auditorij 200-300 otrok, dajo mikrofon in češ, zdaj pa povej, zakaj in kako pišeš, ne? Imaš pa eno uro časa, veš, da so mladi zelo taka publika, zelo hiter, ali se naveličajo, pač pade pozornost. Res je, če jih ne pritegneš. Ja, če jih ne pritegneš in mi se kar dobro razumemo, moram priznati, mladi so, če ti imaš neko ta pravo vsebino, če si pristen, energičen, so kar znajo poslediti, poslušati in potem tudi imeti kakšna taka vprašanja, ob katerih se tudi sam zamislim. No. Jaz bi rekel, da so taki, kot smo bili mi, da tukaj ni kakšne velike razlike, mogoče je več enih impulzov iz okolice, ki jih iz dneva v dan obremenjujejo oziroma se jih dotikajo in tudi obremenjujejo. In mogoče celo malo je teže najti tako neko pot za naprej, tako ne, kaj si potem na koncu osnovne šole, da moraš pa, a boš šel na poklicno, a boš šel na gimnazijo, že vedeti, kaj boš, kaj boš velik. In tukaj je neka odgovornost, se mi zdi malo večja, kot kar je bila pri nas. No. Jaz je pa tako, da so nekateri, ki so malo bolj navihani, nekateri, ki veš, da jim delajo iskrce, da bojo, iz njih pa neki bo, so tisti, ki so ful pridni, so eni, ki jih na začetku ne zanima, pa imajo malo porniško fazo. Ne. Ampak to so potem taki, ki si bil ti. No, ja, to so taki, ki sem jaz, ampak tudi mene, glej, če sem videl, da je nek ta, ki nastopa oziroma ki neki govori, da je pristen, da je fajn, da govori recimo temu moj jezik, ne, sem zelo hiter potem pristopil, videl sem imel nek dvom prej in ga imam še vedno do stvari, ne, to se mi zdi taka fajn obrambni mehanizem, nek fajn moment in tudi kot mulc sem jo, ampak se pravim, če bil pa nekdo, če sem začutil neko pristnost, pa da je res bil to, kar govori, je bilo pa vedno fajn. No. Ker včasih ne, že lahko a priori nekomu škodo naredimo, ker je pač mogoče odklonilen, ima hormonske težave, ne, sploh imajo najstniki, pa rečem, iz njega tako nič ne bo in ga še dejansko dotovčemo. Ne. Ja, mislim, treba imeti pa okolica. Bi bilo treba imeti posluh do vsakega posameznika posebej, kar je težko zdaj, ker jih je tam 25-30, ampak se pravim, do mene so kakšni profesori znali prestopati, imeli so, res so znali me pravilno ali zaposliti ali mi pokazati neko pot, tako tudi starši doma so nekako uspeli in sem pol, ampak je pa na tebi, da stopaš naprej in da greš po tisti poti dalje. No. Ja, če ni slabe samopodobe, ne?
Ja, te pa potem. Ja, slaba samopodoba. Ja. Kar problem se mi zdi. Pa, da tukaj pa svet, mislim, družba, moraš imeti kot otrok enega sogovornika. Najboljše, če je to živa oseba, torej starejšo sestro, brata, starše, babico, mogoče nekoga, ki te vedno znova zna vzdigant, pa ti povedati, ej, s tabo ni nič v bistvu narobe. Ne? Če pa tega ni, pa mogoče lahko to funkcijo pravi tudi kdaj knjiga. No? Vsekakor pa ne kakšne igrce ali pa aplikacije ali pa tako naprej. No. Pokemoni, tako, mislim, tako, ja, tako so sledje. Se mi zdi, da v knjigi se lahko najde nek knjiga je lahko tudi dostkrat sogovornik. Saj, zase vem, ker sem imel te težave, ker so me preganjali ali po šoli ali kakorkoli, sem dostkrat me je pomiril zgolj dejstvo, sem se spomnil, se bom pa zvečer lahko ob lučki bral tisto zanimivo knjigo dogodivščine 15-letnega kapitana ali pa kakšne knjige, ki me je potem dejansko pomiril, ali tudi oni so imeli težave, tudi njih so kakšni preganjali ali pa lovili, ampak je bilo potem vedno, da se dobro so najdeli rešitev. Aha, najdeli so rešitev, tudi jaz lahko najdem rešitev. Ne? Ampak zanimivo, ne, da pa si v bistvu že v najstniških letih razmišljal o pticah, ne, in v bistvu si jim prisluhnil. Ne? Ja, pa, veš, kako vedno sem bil tako, jaz sem po eni strani dosti energičen, tak živ, ne? Ja. Vedno imel neke vzgojne ukrepe, ukore domov nosil, pisil dnevnik, opomin in te stvari. Po drugi strani sem pa imel referate pa razlagane od svojih ptič. Zato, ker to je čist druga smer, ne? Tako zelo rad gledam ptice. Njihova življenja so mi blazno zanimiva, predvsem kaj se zmorejo, kako živijo, kakšne lastnosti se imajo, tukaj bi se lahko pogovarjala zdaj še en dan, ja, o lastovkah, štorklah in tako naprej. In to me je toliko fasciniralo in tudi okupiralo na nek način, da nisem imel nobenega problema zjutraj zgodaj vstajati, iti na teren, gledati, zapisovati in potem to tudi prenašati naprej. Čeprav so si mislili, da se ta pa, mislim, kva pa je z njim narobe, ne? Mislim, sinica je pa itak sam ena, jih ni, ne, 12 ja, različnih vrst ali kakorkoli, ali pa štorkla, ja, vse se sil v Afriko, ampak zakaj se sil v Afriko, čemu sledi, kako to, ne, in vse te zadeve, ta vprašanja so mene, pa zdaj, ker razmišljam, tudi je bila to neka priprava na življenje, samo zgled. Pa na zdaj napisanje, mogoče tako, pa na napisanje, umiritev. Tako. Se, mogoče te razumem, no, jaz sem pa imela Franceta Prešerna, ja, veš, pa sem ves čas, karkoli smo delali po tabli, veš, preden si jo počistil, sem delala miselne vzorce, vse aha, o Francetu Prešernu. Ne vem, zakaj. No, ja, vsak ima nekaj svoje, ja, ampak pomembno je, to imamo. Točno. Mogoče se še za čisto konec, na kratko, kaj pa meniš o strahu? Ta je zelo prisoten. Strah. Mora ga malo biti. Strah oziroma spoštovanje do nečesa, življenja samega, ljudi, s katerimi imamo opravka. Vedno je dober strah oziroma tako malo distance, no? Da se ne opečemo. Ja, ker pač poznamo očitno potem ne več vrst strahov, ne? In o tem bo potekala beseda tudi v drugem delu oddaje, ne? Dragi gledalke in gledalci. Žiga, hvala, da si bil danes moj gost. Hvala tebi za vabilo, bilo fajn. Upam, da sva povedala čim več kaj tako zanimivega, pozitivnega in če sem že začela temo o strahu, torej v drugem delu oddaje, pa boš pela, prav govorimo, kako se lahko osvobodimo tistega negativnega strahu, ki pa nas uvira pri določenih težavah. Tako da mi se znova vidimo jutri, za danes pa lep pozdrav. Pa seveda se prepustite drugemu delu oddaje. Dragi moji, prisrčen pozdrav, torej še iz moje strani, 090-6363 je tista telefonska številka, kamor me lahko pokličete. Torej vsi vi, dragi moji, ki imate zame kakršnokoli konkretno vprašanje, seveda morda vas skrbi, kaj bo v prihodnosti, z nekim vašim partnerskim odnosom na področju financ, kakšne spremembe se torej obetajo vse do konca letošnjega leta. In predvsem, dragi moji, tudi vi, ki morda bi radi pozdravili neko svojo srčno rano, neko svojo bolečino in pa predvsem torej ozavestili določene strahove. Torej, strah je tisti,
ki na nek način nas lahko močno uvira. Torej, takrat, ko smo v nekih strahovih, smo dejansko, torej tudi energijski pretok ima tukaj veliko uvero in pomembno je torej pri strahovih, da ozavestimo, odkot prihajajo, torej, kdaj so prišli in da enostavno potem seveda lahko zadevo tudi spustimo. Vsi vi, dragi moji ekipa, dejansko bi želeli torej na podlagi neke brezpogojne ljubezni, govorim tudi torej v srčnih ranah, ko gojite morda neke zamere do nekoga, torej morda ste prekinili nek odnos in ste še vedno torej energijsko ujeti v preteklosti, ste še vedno energijsko ujeti v določene energije osebe, da seveda danes to dobesedno sprostimo, da ozavestimo in kar je najbolj pomembno, torej, da pravzaprav vsa tista bolečina, ko nam jo je nekdo zadal, da poiščemo nek velik blagoslov. Torej, v tistih trenutkih, ko najbolj trpim, ko mi je najbolj hudo, takrat dejansko se moja duša največ uči. In že pravzaprav s tem razlogom, kot nek dušni plan, kot neka duša, kot individualna zavest, si torej pred nek načrt izdelala, kakšno življenjsko izkušnjo potrebujem v temu življenju, kaj je tisto, torej, ko se bom morala v življenju morda marsičemu odreči, marsikoga spustiti, marsikomu odpustiti, dejansko tudi naučila. In seveda vsak izmed nas je tukaj zato, da sprejme določene lekcije. Veste, vsi smo prinesli s seboj nek energijski potencial, ki ga nosimo s sabo in pomembno je, da ga prepoznamo, da ga lahko tudi ozavestimo. In kar je najbolj pomembno, torej, da iz te čustvene rane, ki jo gojimo v sebi, najdemo nek blagoslov. Da prehodimo to pot iz neke bolečine do neke svobode. Seveda, tukaj pa je tista pot, ki je lahko dolga, ampak te zgodbe piše življenje samo. In lep pozdrav komu? Dobar dan, Marija. Ja, Marija. Ali bi pa pustila terapijo? Ja, bo naredila, draga moja Marija. Evo, kar položite, prosim, eno dlan na mojo dlan. Takole, samo da vas jaz začutim. Ok, pa kar globoko dih in izdih. In počas začnete vdihovati energijo svetlobe. Jo vodite vse do srca, skozi celotno svoje telo. Vdih in izdih. Z vsakim vdihom in izdihom vaše telo postaja vse lažje in vse bolj pretočno. In počasi širite svojo zavest na prostor, na kraj in na planet Zemlja. Da se nahajate v soncu, v razmejnih neskončnih potencijalov, kjer začutite življenje v vsaki celici svojega telesa. Vdih in izdih. Torej, moški, vaš partner, življenjski partner, vidim, da to se pravi, dejansko ste lahko izgubila, da je nekdo umrl, ki vam je bil izredno blizu, moškega spola in dejansko se tukaj torej v vašem biopolju to zaznava. Torej, še vedno je ena energijska ujetost. In zdaj to osebo, tudi ki ni več živa, torej, zdaj se lepo spomnite na njega, naredite globoko dih in izdih. In zdaj samo začutite val energije, brezpogojne ljubezni, ki samo preplavi vaše telo. Takole, zdaj se bo začel potek samozdravljenja na vašem čustvenem telesu, na duhovni ravni in informacijski ravni. V mislih si lahko rečete, sprejemam se točno takšno, kot sem, kot nesmrtno bitje na vseh ravnih bivanja. Evo, zdaj vas ta moški prime za roko, ne se ustrašati, samo začutite, odpuščanje, sprejemanje in pravzaprav kako močna ratujete v teh trenutkih. In zdaj pogledate in vidite svojo prihodnost, ki se odpira. Torej imate občutek, da ničesar več v življenju ne bo, da nimate več za ničesar živeti, ampak zdaj začutite nekje na sredini čela pritisk med obema očesoma, in eno tako zlato nitko, ki vas bo peljala v vašo prihodnost. Torej, dobila boste določene uvide, določene odgovore, ki jih potrebujete, da vam bo lažje. In zdaj tej moški osebi, ki je trenutno z vami, rečete, hvala za izkušnjo, pojdi v miru,
spuščam te, osvobajam te. Ko bo prišel čas, se bova ponovno srečala. In zdaj čuti svoj srček, kako dobesedno se odpira srčna čakra, torej ene take ranice, tista tesnoba, tista žalost, ki se vidi v vaših očeh, jo bova zdaj samo sprejele in spustile. Žalostna sem, to sprejemam, ampak to tudi spuščam. Globoko dih in izdih. In zdaj samo začutite, kako po hrbtu navzdol teče slab bele svetlobe in enostavno ves breme preteklosti iz vašega hrbta samo pade. Začutite lahkotnost, vsaka celica v vašem telesu se trenutno obnavlja. Začutite to lahkotnost, živost in življenje kot takšno. Zjokite se, dajte to ven, samo odprite se, da ta bolečina steče, da ne bo več ujeta v vaših čustvih. Globoko dih in izdih in zdaj gleda počas stopalom, iz stopal dol poženete korenino, globoko, globoko zemljo, kjer začutite zemljo, občutek sprejemanja vseh in vsega, občutek sočutja do vesolja, do življenja in iz zemlje potegnete žarek do sredine trebuha. Evo, takole globoko dih in izdih. Povejte mi, kako se počutite. Lejte, jaz vam bom držala še podporo, prav energijsko. Tudi po vdaji si bom vzela nekaj časa še. Dejansko močna ste. Zdaj se bojo odprle tudi mogoče določene rane. Zdaj sva nekaj vizi prirezali, ampak zjokite se. Danes se zjokite in tudi mogoče zdaj nekje v roku 23 dni boste še v nekem procesu razreševanja in samo prepustite se temu toku, ker enostavno določene energije, ki so bile zablokirane zaradi vseh teh nekih čustvenih travm, so se zdaj odprle in zdaj boste videla tudi odziv vašega fizičnega telesa. Dajte si čas, rada se imejte, bodite potrpežljiva, trpežna s sabo in dajte danes jok ven, ker to je zdaj za vas zdravilo. Zdaj se vi zdravite in samo prepuste in spuste, da to teče. Jaz vam bom pa povdaji še malo energijske podpore dajala. Prav? Hvala. Tako da, hvala vam za izkušnjo. Srečno pa lepo se imejte. Nasvidenje. Ja. Srečno. Ja, tako, dragi moji, da nadaljujemo. Res, veste, kako je težko nekako iti v svojo globino, začutiti tisto bolečino, jo nekako sprejeti, ker veliko lažje je seveda poteptati, a ne, pod preprogo, če lahko temu tako rečem, zatlačiti nekam globoko vase, ampak seveda to je energija, ki živi. Torej ne bo, če enostavno poteptamo, ne pomeni, da tega več ni, ampak ta energija se mora enostavno izraziti. In čustva so ena najmočnejših energij. Zdaj si lahko pravzaprav predstavljamo, kaj s čustvi naredimo. Torej lahko ogromno zgradimo, lahko smo pa popolnoma destruktivni in gremo v destrukcijo. In rada bi povedala tudi pravzaprav na nekaj, kar sem se navezala že včeraj, je pravzaprav pomembno tudi to, če imate nek nerazrešen odnos z nekom, pa vam ta oseba dejansko vedno znova hodi po glavi, lahko je minilo 15, 20 let, ne vem, skratka, zaradi česar, ker je nastal nek konflikt, ste prekinali odnose in še vedno pravzaprav razmišljate o tej osebi, dajte navezati nek kontakt. Nej ne bo ponos, nej ne bo ego, nej ne bo trma tista, ki vas bo vodila in lahko pride do nekega trenutka v življenju, ko res ni več časa in enostavno nam lahko potem rata žal, zakaj nismo ukrepali prej. Nikoli ničesar od nikogar ne pričakujte, ampak enostavno naredite nekaj, da se boste osvobodili, da boste tudi pri sebi vedeli, da ste dejansko naredili vse, kar ste v danem trenutku zmogli. Da ste naredili vse, kar ste v danem trenutku znali in dajmo enostavno odpustiti in končno naresti en velik korak naprej v našem življenju. Naši svetovalci 0903000 je telefonska številka, kjer jih lahko dobite v tem trenutku, pa si poglejmo kako. Življenje je več kot le številke na bančnem računu, lahko pa se zelo zaplete, če stanje ni tako, kot bi moralo biti. Ste zaskrbljeni zaradi finančne situacije? Kdaj bodo prilivi? Znebite se negativne energije. Pokličite 0903000 in se pogovorite z vedeževalci, energijskimi terapevti in astrologi,
ki jim je mar za vas. Takole, dobrodošli nazaj. Torej, 090-3000 je prva možna številka, kjer lahko dobite naše svetovalce. V tem trenutku z nami tudi Teodora in Panaca. Vsi vi, ki bi si radi zakupili minute, lahko to storite na telefonski številki 015896610. Torej, zakup minut dejansko lahko prinaša rahlo prednost, sami si določite, torej koliko minut bi radi govorili z našimi svetovalci, rezervirate si nek termin, kdaj bi govorili z našimi svetovalci in potem zadeva samo teče. Torej, Teodoro, vsi poznate iz naših TV oddaj. Teodora vam lahko konkretno pomaga pri težavah, v katerih ste se znašli v tem trenutku. Torej, da ponovno dobite v roke nek kompas, da znate nekako narediti nek pomemben korak naprej v svojem življenju. Torej, na podlagi astrologije vam konkretno odgovori na vsa vaša vprašanja. Astrologija je veda. In pravzaprav natalna karta je kot zemljevid naše duše, je kot zemljevid naše podzavesti. Lejte, izredno pomembno je, da najprej poznamo sebe, svoje energijske potencijale, svoje šibkosti, torej pravzaprav, kaj je nek dušni namen. In pravzaprav natalna karta, ki vam jo bo izdelala Teodora, ima 12 področij, torej 12 hiš, kjer se izredno natančno vidi, kje so določene težave. Če recimo imate v tem trenutku težave na finančnem področju, bo Teodora točno pogledala zakaj, koliko časa bo trajalo to obdobje in predvsem kaj lahko vi sami naredite, da se bodo zadeve začele spreminjati. Ne vam Teodora pove tudi konkretno, torej kaj ste po ascendentu, kaj pravzaprav to pomeni za vas. Ascendent je kot neka maska, ki jo nosimo, torej tak prvi vtis dajemo na druge ljudi. Luna, vaša čustva, odnos do vaše matere, morda kaj se vam dogaja na področju kariere, kateri tranziti so tisti, ki v tem trenutku dejansko vplivajo na nek potek dogodkov, kako retrogradni Merkur na vas osebno vpliva in dokdaj pravzaprav je potrebno počakati s kakšnimi pomembnimi dogovori, s kakšnimi podpisi pogodb in tako naprej. Torej, Teodora je tukaj za vas, da vam pomaga razrešiti. Pomembno je predvsem to, torej, da lahko vprašate tudi za prihodnost. Astrologija je dejansko veda, kjer se lahko sprehajamo po preteklosti, po prihodnosti in verjemite mi, torej, ko boste spoznali in razumeli, zakaj nekaj tako kot je, torej, zakaj se vam dogajajo določene zadeve, potem veliko, veliko lažje sprejmemo in ko nekaj sprejmemo, potem tudi spustimo in ko spustimo, takrat energija enostavno začne ustvarjati. Iz izkušanja lahko povem tudi sama, torej, ko sem želela iti z glavo čez zid, ko sem enostavno želela nekaj izsiliti, tega nikoli ni bilo, ampak ko sem se pa sprostila, ko sem se vdala v sodo in dejansko sprejela situacijo takšno kot je, takrat so se pa tiste zadeve začele odpirati, torej nekje iz moje preteklosti. Torej, pogum je tisti, ki šteje. Izredno pomembno je to, da poslušate svoje srce, da izhajate iz sebe. Ne pričakovati, da bo nekdo drug nekaj naredil namesto vas. Še vedno ste vi tisti, ki ste odgovorni za svoje življenje. In lep pozdrav komu. Ja, dober dan, tule pa Anita. Jaz bi pa prosila za čiščenje doma, ja. Pa da bi se fantje našli, trije fantje, sinovi, kakšno ljubezen, njim je srečo v ljubezni. Ja, ni, draga moja Anita, to vse ob svojem času. Prav greva midve zdaj na vaš dom, bova postavila Axis Mundi. A ste v hiši, v stanovanju, kje ste? Hiša. Ok. Kar dajte se mi prosim dotakniti, vašo dlan polažite na mojo dlan in greva globoko dih in izdih. Da najprej vas postavlja in počas začnete vdihvati energijo svetlobe in vbote vse do srca skozi celotno svoje telo. Vdih in izdih. Z vsakim vdihom in izdihom vaše telo postaja vse lažje in vse bolj pretočno. In zdaj počasi širite svojo zavest na prostor, na kraj in na planet Zemlja. Zdaj se nahajate v soncu, brezmejnih neskončnih potencialov, kjer samo začutite življenje v vsaki celici svojega telesa. Takole, in zdaj bova iz tega sonca potegnile žarek do sredine trebuha in zdaj greste dol stopalom in stopal dol, poženjate korenino, globoko, globoko zemljo, kjer začutite zemljo, občutek sprejemanja vseh in vsega in iz zemlje potegnete žarek do sredine trebuha. Evo, zdaj ste v Axis Mundiju, navzgor povezana z absolutnim,
preko telesa prizemljena, zdaj že svojo prisotnostjo dajete, živite v tem trenutku tukaj in sedaj in imate kompas v svojih rokah. Zdaj pa greva pred vašo hišo. Torej zamislite si vašo hišo, kot da stojite pred njo in zdaj bova šle spet gor v sonce. Bova iz sonce potegnile žarek in bova šle do zemlje. Evo, in zdaj smo dali tudi vašo hišo v Axis Mundi. Kar se tiče vaših treh sinov, moram vam povedati tako, da veste, ne toliko pričakovati. Lejte, uredili si bojo življenje, takrat, ko bo za njih prišel pravi čas. Vi kot mama, a ne, tukaj nekako ne morete nekaj prehitevati, nekaj prisiliti, ampak konc koncev zaupite. A veste, danes se stvari dogajajo mogoče malo počasneje, kot so se v vaših mladih letih. Lahko vam pa povem, da torej eden od sinov mu je, to se pravi vidim, da ima tudi enega sinčka, nekje tri vnuke vam vidim, ampak seveda, ne, treba bo počakati vse ob svojem času. Mogoče vam bi svetovala, ne, da kar se tiče vašega doma, da date mogoče tudi malo soli v kakšne kote, a ne, tako da se zadeva tudi malo prečisti. In kar je najbolj pomembno, to, kar sva zdaj naredila, torej Axis Mundi, da to izvajate tudi sama. Torej, lahko greste pred hišo in si predstavljate, kako potegnete žarek dol iz sonca in kako se potegne žarek iz zemlje. In to izvajate sama čim večkrat, tudi na sebi, to je izredno pomembno. In ko boste to nekaj časa počela, bo to vplivalo na vse vaše družinske člane. Zakaj? Ker vi boste v ravnovesju, vi boste prizemljena, to se pravi, boste stabilna in seveda počas, ne vedoč, da bodo vaši člani vedeli, ker bo to tako močno vplivalo na vas, bo počas, potem se to preneslo tudi na njih. Tako da tukaj morate biti malo disciplinirana in to izvajajte. Vsak dan, zjutri, septo postavite in potem tudi za vašo hišo. Sini vaši pa samo rečte, verjamem, zaupam in pa spuščam. In naj se zgodi v najvišje dobro, takrat, ko bo za to čas. In verjemte, da boste dočakala. Se veste, kdor čaka, tudi dočaka. In sem prepričana, da vi niste nobena izjema tukaj. V redu? Aha, hvala lepa. Lepo se imejte, srečno, nasvidenje. Enako, srečno, adijo. Ja, tako, dragi moji, lejte, zdaj že vidim, da se naša urica odšteva. Torej, dejansko 13 minut imamo samo še do konca druženja. Takole na hitro, ne, rada vam bi povedala res, vse nekak ni nekih receptov, ampak vem pa zagotovo, da resnično, a ne, torej, če odpustiš, če spustiš, da se rešiš. Zakaj? Ker, a veste, ljudje me dostkrat vprašajo, kako ne odpustim, ali pa slišim tudi komentarje, kot se odpuščam leta in leta. To ni nič. Torej, odpustiš enkrat. To se zgodi. Torej, to se zgodi takrat, ko ti začutiš, ko enostavno morda lahko toliko odpreš srce, da se zadeva zgodi. In potem nimaš več potrebe hoditi nazaj v preteklost. Ni več neke bolečine, ki te veže na tiste pretekle dogodke. Izredno pomembno je pa tudi odpustiti samemu sebi. To je morda še veliko težje, kot pa odpustiti nekomu. Torej, odpustiti sebi, ker si bil užaljen ali pa užaljena, ko te je dejansko nekdo prizadel. In razumeti, zakaj se je to zgodilo. Torej, veste, ponovadi krivimo zelo radi druge, da se nam nekaj dogaja, kar si ne želimo, ampak morda pa pogledati v neko globino. Torej, če sem mogla doživeti neko tako hudo čustveno rano, je resnično to zato, ker sem jo potrebovala. Prvič, lahko je prišlo do neke izmenjave oziroma do izravnave, ker sem v preteklosti nekoga prizadela tudi sama, ali pa to neka moja pot na dušni ravni, kjer se bom naučila neke bolečine, kjer bom morda tudi nekaj pretrpela, ampak zaradi te izkušnje postala modrejša, bolj zrela, torej bom napredovala, ker konec koncev vsi ljudje strmimo k napredku, moramo nekako napredovati. In ravno tako torej tudi naša duša kot individualna zavest, torej strmi k nekemu razvoju. Zdaj včasih se zgodi, da lahko recimo duša kot takšna se enostavno naveliča biti v določenem telesu. Takrat se zgodi, da lahko pride do kakšne nesreče, ki jo ta duša torej tudi sama skreira. In seveda, veste, potrebno je nekako resnično biti v skladu s samim seboj. Takrat, ko življenje postane popolnoma, kako bi rekla, težko, da so okoliščine izredno neobvladljive, torej, da težko že shajate, zdaj ali je to nek odnos, ali je to služba, potem je to enostavno znak, da je treba nekaj spremeniti. In lepo zdrav komu. Pozdrav, Marija, tukaj. O, živjo, Marija, povejte. Ja,
jaz bi pa rada videla, če bi mi hrbtenico presvetla, če bi mi pogledala, a sem prav zdaj naredila, da bi sem podpisala. Aha, nekaj ste podpisala, Marija. E, zdaj kar je, je ne? Aha, niste. Jaz sem bi tako svetovala, kar se tiče kakršnih koli podpisov, počakajte vsaj do 22. No. septembra. Tako da to se mi zdi, da ste naredila prav. Absolutno. Ja, no vidite, krasno. Zdaj ni čas, da kar koli podpisujemo, tako da mirne duše, mislim, da je prav, da ste to, da niste podpisala. Ok, Marija, zdaj pa greva delat, ker položite vašo dlan na mojo dlan. Ok, in kar počas globoko dih in izdih. In začnete vdihovati energijo svetlobe. In vodite vse do srca, skozi celotno svoje telo. Začutite hrbet, kako postaja topo. In kako se zdaj ta energija ognja, ki jo potrebujete, samo širi kot val. Torej iz vaših stopal, skozi trtico in skozi celotno vašo hrbtenico. Greva tukaj na ramenski obroč, kjer je strnjena neka napetost. A ne? Začutite sebe, kako suvereno stopate po poteh tega življenja. Kako v tem trenutku začutite moč v sebi. In ta moč, ta glas, ta intuicija, a ne, ki je že zelo dobro razvita, ki vam govori, kaj je vaše najvišje dobro, da jih sledite. Sledite svojemu srcu, sledite valu brezpogojne ljubezni. In se greva na sprednji del, greva vaši glavi, počas sva na čelu, vaši oči, vrat, tukaj grlina čakra. To se bo zdaj samo odprl. Torej, da boste lahko vedno povedala in izrazila, kar mislite, čutite, da je prav. Greva dol, prsom. Greva dol maternici, jajčnikom. Ta energija ognja se zdaj samo širi in samo greje vse tiste predele, kjer čutite hlad. Greva dol noga, stopalom, desno stopalo, levo stopalo, to mravlinčenje, gomezenje in zdaj se samo odpira. Kar začutite, kako ste lahka in enostavno se samo prepuščate toku tega življenja. In zdaj se greva prizemljiti. Torej, stopal dol, poženete korenino, globoko, globoko zemljo, kjer začutite zemljo, začutite sebe, svoje telo, vsako celico, ki se v tem trenutku regenerira in iz zemlje potegneva žarek do sredine trebuha. Tako, globoko dih in izdih. Evo, Marija, kako se počutite? Krasno, po vaši poti bom šla k vrstu tukaj. No. Ja, bi bila zelo vesela in ponosna. Zelo sem vesela vaši poti, res hvala. Hvala vam, Marija, za zaupanje. Hvala vam. Lep dan. Pa se slišimo. Srečno. Adijo. Ja, dragi moji. Torej, resnično, ne, tako sama kot moji kolegi na televiziji, moji kolegi svetovalci, ne, tudi torej, pač neka pot, ki smo jo prehodili, pravzaprav tudi sami, da smo danes, kjer smo, ni bila lahka. Ne. Jaz tudi vem, da marsikaj v življenju se mi je zgodil, da tudi pravzaprav sem kar rabila nekaj časa, da sem si priznala, da sem upala biti to, kar sem, ne, da kar mi je bilo strah, tudi zavrnitve, kar mi je bilo strah, mogoče tudi tega, da ljudje ne bodo sprejeli mojo drugačnost in tako naprej. To so sploh stvari, s katerimi sem se soočala nekje v srednji šoli, potem nekje 20, 22 let, potem pa počas dojamaš, da konec koncev ljudje v tvoje življenje prihajajo, odhajajo. Torej, to življenje je kot nek vlak, a ne, ki se ustavlja na različnih postajah. Zdaj mi seveda
svojo svobodno voljo, tisti kanček svobodne volje, ki jo premoremo, če bi lahko temu rekli resnično, ali je sploh svobodna, to so zdaj že druge teme, ampak konec koncev sprejemamo neke zelo pomembne odločitve. Vsaka ta odločitev bo seveda prinesla neke posledice, ampak veste, življenje včasih mogoče po nekih drugačnih poteh vodi in pomembno je predvsem to, da torej, ko izhajaš iz sebe, ko resnično čutiš, da nekaj ni tako, kot bi moral biti, ali pa takrat, ko določene zadeve ali nek odnos ali ne vem, v službi postanejo stvari tako nevzdržne, to je sigurno znak. Znak, da je potrebno nekaj spremeniti in da moramo iti v življenju v neko drugo smer. Tudi SMS seveda lahko pošiljate, nekaj minut imate še na voljo, da prva dva prejeta SMS-a dobite brezplačno, pa si poglejmo, kako lahko to storite. Tudi vi lahko živite življenje kot v pravljici. Dovolite, da se vam nasmehne sreča v ljubezni. Odprite vrata denarju, uspehu in dobremu počutju. Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vas ovirajo. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Takole, dobrodošli nazaj. Torej, včasih je izredno težko govoriti. Morda veliko lažje, če smo torej obrnjeni v sebe, introvertirani, torej, da nekako pišemo, a ne? In lejte, imate samo še nekaj minut, da prva dva prejeta SMS-a dobite brezplačna. Torej, na ekranu se vam izpisujejo ključne besede, da vam te ključne besede malce pomagajo. Ampak seveda lahko pošljete kakršno koli vprašanje, karkoli vas v tem trenutku bremeni, karkoli vas skrbi. Tudi morda, če je Če se slabo počutite, imate kakšno fizično bolečino, lahko pošljete recimo SMS terapija na 6116 in svetovalci bodo za vas naredili neko energijsko terapijo. Morda želite nek odgovor in postavitev drevo življenja, lahko torej pošljete SMS drevo življenja na 6116. Če pa imate vprašanje glede financ, torej kako se bodo dejansko odvijale neke zgodbe na področju posla, morda kakšna prodaja, morda to se pravi nek nov začetek, da se boste znebili dolgov, lahko pošljete tudi SMS finance na 6116. Torej, kaj se dogaja z vašim partnerjem? Kaj se dogaja v vašem odnosu trenutno? Čutite, da nekaj ni tako, kot bi moral biti. Si ne znate razložiti, kaj vam govori vaša intuicija. Torej, kaj dejansko je v ozadju. V takšnem primeru lahko pošljete tudi SMS partner na 6116. Če pa nasplošno govorimo o ljubezni kot takšni, a ne? Torej, če ste trenutno sami, pa hrepenite po neki osebi, kdaj bo ta oseba prišla v vaše življenje. Tudi kaj lahko vi sami storite, da boste v nekem zdravem partnerskem odnosu, pa seveda lahko pošljate tudi SMS ljubezen na 6116. Torej, dejansko prva dva prejeta SMS-a sta brezplačna, to je nekaj zdaj v roku teh dveh minut, dokler traja naša oddaja, izkoristite to vsi vi, ki to začutite. Torej, pomembno je, da resnično, če vas k temu vleče, je to dejansko čas oziroma trenutek, ki vam govori, da je prihaja čas, da boste dejansko nekaj lahko tudi razrešili. Dajmo končno enkrat začeti poslušati. Tudi svoje srce, svoje občutke, svojo intuicijo, ki je včasih močnejša od našega razuma, ki pravzaprav tudi dojame določene stvari, prepozna določene zadeve, ki jih naš razum v tem trenutku še ni sposoben razvozljati, ampak to seveda ne pomeni, da to ne obstaja. Tako, kratko je bilo to naše druženje. Vesela sem, da sem imela možnost, privilegij biti ponovno z vami. Vsi, ki ste me spremljali, kakorkoli že, želim vam en lep, krasen dan. Kaj boste danes storili zase? Kaj boste danes storili za nekoga, ki vam resnično nekaj pomeni? Kaj lahko vsi skupaj naredimo danes, da bomo boljši človek, kot smo bili včeraj? Torej, da malce napredujemo, da morda nekaj naredimo drugače, kot smo počeli do zdaj, da premagamo sami sebe in da dejansko torej, napredujemo. Dajte v današnjem dnevu torej, resnično poslušati sebe, svojo intuicijo, svoj glas. Poslušajmo tudi drugo plat medalje, torej dva ušesa, ena usta imamo z razlogom, torej vsi se moramo naučiti tudi slišati.
In dajte pravzaprav poskušati razumeti človeka, tudi če je trenutno nekdo izredno jezen na vas, je morda to le zato, ker ima v sebi tako globok strah in dajmo pravzaprav drug drugemu pomagati na ta način, da si pošiljamo ljubezen. Torej tudi tisti osebi, ki ste morda na njo ali na njo izredno jezni, razočarani, ja, tako je moral biti, ampak v tem trenutku imate moč, da lahko nekaj tudi spremenite. Torej, če odpustim, ne bom spremenila svoje preteklosti, sigurno pa bom spremenila svojo prihodnost. In kar je najbolj pomembno, v tem trenutku, tukaj in sedaj, bom osvobojena in lahko se bom posvečala vsem tem čudovitim darovom, ki mi prinaša življenje in ki ima možnost, da jih seveda doživljam. Hvala lepa vam za vašo družbo, hvala vsi, ki ste me poklicali v današnji oddaji, da ste mi pomagali se oblikovati, da so vas slišali gledalci in gledalke, ki nas tudi redno spremljajo in seveda zapomnimo si, da smo vsi eno, da smo vsi povezani med seboj, da smo vsi učenci, da smo vsi samo učitelji. Špela sem bila z vami, želim vam en lep, čudovit preostanek dneva, rada vas imam in pa kmalu ponovno nasvidenje. Srečno!